Kaj ste torej danes pripravili za študente tu na kampusu, gospod Svet? Ja, danes se tukaj odvijajo pomladne igre 2011. Začeli smo z nogometom, malim nogometom, prijavilo se je 12 ekip. Košarko, trojice smo igrali, potem smo pripravili nogomet na milnici, traktivna zadeva, zdaj že tradicionalna. Po končanem tekovanju smo dodali še peno, tako da je še malce bolj zanimivo. Pripravljamo še vleko vrvi, pripravljamo še med dvema ognjema tekmovanje, potem mis in mister pomladnih iger, potem pa samo še večerni del zabava z skupino Katarzis. Malce sicer manj znana, ampak nič kaj manj dobro skupino, ki bo zabavala celo gospodsvetsko danes. Torej si se odeležil kakšnih iger, kakšnih turnirjev danes na pomladanskih iger? Ja, seveda, kot vsako leto se odeležimo nogometnega turnirja, kjer smo že sodelovali zdaj že peto leto. Zmer smo se dobro odrezali, zmer se imamo fajn, kot vidite, zmer uživamo ob tem in se imamo fajn. In res so tudi ta pravi dnevi študentov. Kaj pa zdaj še nadaljevanje, verjetno večerni program in tako dalje? Ja, tako kot po navadi, bomo probali vstati čim bolj trezni do večera, da bomo slišali še tudi nastop glavne skupine. Torej, udeležil si se turnirja v košarki, kako je šlo? Ja, zdaj smo prišli v finale, do zdaj smo dokaj dobro igrali. Zdaj pa imamo v finalu tekmo proti enim, ko smo že jih v skupini premagali, tako dobro, da bomo še enkrat zmagali. Pa je šlo prej v skupini, proti njim ste jih nadigrali? Ne, za dve točki smo komaj zmagali, tako da bomo zdaj videli. Ampak imamo prednosti svoje, pa tudi slabosti, oni so pač večji, mi smo manjši, hitrejši. Upamo, da bomo lahko izkoristili svoje prednosti. Kaj pa potem po turnirju načrtujete še kaj, bote ostali še tu, mogoče spekli kak čevapčič? Ja, sigurno, kaj spili, malo pojedli, se podružili, pa tak. Fajno druženje je danes tu, tak da, kar super, ja. Torej, kjerega turnirja ste se danes odeležili tu s toj ekipo? Nogometnega. In kako vam je šlo? Čakamo na final. Torej, ste se že vrstili v final? Ja. Kako je šlo na zadnji tekmi? Težko, po penalah smo zmagali. Si tudi ti zatresel mrežo? Ne. In kak je bil rezultat na koncu? Kako je bil na koncu? 5-4, mene. 5-4, ja. Kaj pa, ko bo turnir končan, načrtujete še kaj naprej? Malo bomo šli pogledati na fešto. So pa pomladne igre del celotnega sklopa dogajanja dneva študentov, kaj pa še malo besed o tem? Ja, včeraj smo jih otvorili na Smetanovi, bil je odmev norosti, imeli smo se fajn, bilo je res veliko brucov, pena party bil včeraj, danes pomladne igre, jutri maraton aerobike pa na turniru na mizan tenisu, potem v četrtek tek okoli teh ribnikov, petek imamo prosto, v ponedeljek pa še koleščkanje, tako da nekako zajamemo vse naše tradicionalne prireditve, ki smo jih pač v prvi meri naredili po želje naših stanovalcev, kaj pa želijo početi v maju, tako da mislim, da so naši stanovalci vsej še malo bolj zanimirani s temi športnimi, pa potem tudi zabavnimi stvarmi.